študenti, zaposleni, člani SMUL-a in ostali udeleženci, ki ste z nami. Izrekam seveda z velikim veseljem dobrodošlico v imenu Univerze v Ljubljani. Veseli me, da ste se nam pridružili na tem dogodku Znanost za vse, v okviru katerih člani in članice oziroma članice in člani Svetovne mreže Univerze v Ljubljani predstavljajo svoje dosežke in izsledke raziskav ter dela njihovih skupin. SMUL ali Svetovna mreža Univerze v Ljubljani združuje predvsem s Slovenijo povezane znanstvenike, profesorje in druge ugledne osebnosti, ki delujejo v akademskem, raziskovalnem in razvojnem okolju v tujini. Mi si prizadevamo za krepitev sodelovanja in povezovanja z njimi in tudi vas vabimo, da nam posredujete vaše predloge za sodelovanje s članicami in člani SMUL-a. Današnja predstavitev je 7. po vrsti v sklopu že omenjenih predstavitev Znanost za vse. Z nami je dr. Klementina von Tacer, novo izvoljena predsednica Svetovne mreže Univerze v Ljubljani in docentka na Texas Tech University School of Veterinary Medicine. Dr. von Tacer se ukvarja z odkrivanjem mehanizmov, ki so se razvili za zaščito celic sesalcev pred stresom. Kljub temu, da deluje v tujini, ostaja povezana s Slovenijo in Univerzo v Ljubljani. Bila je somentorica več magistrskih študentov in doktorantke, sodeluje pri raziskovalnih projektih in od leta 2021 kot glavna urednica vodi Slovenski veterinarski zbornik, ki ga izdaja Veterinarska fakulteta Univerze v Ljubljani. Je tudi nedavno nagrajenka Teksaškega inštituta za preprečevanje in raziskovanje raka in ustanovna direktorica Teksaškega centra za primerjalne raziskave raka na Texas Tech University. Danes nam bo predstavila izsledke in delo svoje skupine na področju vloge melanomskih antigenov v zdravju in bolezni. Prosimo vas, da zaradi lažjega spremljanja predstavitve izklopite svoje zvočnike na svojih računalnikih. Predstavitev bomo tudi posneli ter delili posnetek z vami. Prav tako bo dr. von Tacer po predstavitvi na voljo za morebitne vprašanje. Dr. von Tacerjevi se vnaprej zahvaljujem za odlično predstavitev in vas vse lepo pozdravljam in se umikam. Nasvidenje, srečno. Najlepša hvala za predstavitev in povabilo. In lepo pozdravljeni vsi. Danes tukaj je še jutro in zelo temno. Prvič tudi mrzlo, zima se približuje, ampak meni je toplo, ker sem nekako povezana zdaj s svojim domom. No, danes bi vam rada predstavila naše delo v moji raziskovalni skupini. Kot v napovedi, naslov današnje predstavitve je Melanomski antigeni na križišču med reprodukcijo, razvojem in rakom. Torej, nekako rdeča nit, ki povezuje projekte v moji raziskovalni skupini, je stres. In sicer radi bi razumeli molekularne mehanizme, ki omogočajo prilagoditev na stres in so porušeni pri nekaterih genetskih obolenjih, kot je sindrom Prader-Willi. Radi bi razumeli, kateri molekularni mehanizmi so se razvili, da zaščitijo sesalske spolne celice pred stresnimi dejavniki in ne nazadnje ugotoviti, kako in zakaj te mehanizme privzamejo rakaste celice. In pravzaprav ta rdeča nit, ki povezuje vse te projekte, so proteini MAGE oziroma melanomski antigeni. Kaj vam kažem tukaj? Je filogenetsko drevo, 40 proteinov MAGE, ki jih imamo v našem, oziroma genov MAGE, ki jih imamo v našem genomu, pa tudi miška jih ima tam podobno število. In ti proteini, ki so navedeni z velikimi črkami, so človeški, z majhnimi črkami so miši, in razdeljeni so v dve veliki skupini, in sicer jim rečemo proteini MAGE tipa 1 in tipa 2. In
njihova glavna razlika oziroma med tipom 1 in tipom 2 je ravno njihovo izražanje. Tukaj vam kažem nekako povzetek večletnega dela, kjer smo ugotovili, da so proteini meč tipa 1 izraženi predvsem v spolnih organih, predvsem še posebej pa visoko v moških spolnih celicah in tukaj je to pobarvano, so ti proteini pobarvani z rdečo. Na drugi strani pa imamo proteine tipa 2, ki pa so visoko izraženi v možganih. In to bo prišlo kasneje tudi do izraza tekom mojega predavanja. In jaz bi vam rada danes povedala, kako smo ugotovili, da so ti proteini pravzaprav se razvili najverjetneje zato, da pomagajo k hitrejši prilagoditvi na stresne dejavnike in prilagoditi se na neke spreminjajoče pogoje v okolju in na ta način omogočajo preživetje celic in v nekaterih primerih pa tudi delujejo pro-onkogeno oziroma povzročajo oziroma napredovanje raka. No, pregled današnjega predavanja je tukaj naveden in sicer rada bi vam predstavila čisto na kratko, kako se načeloma prilagodimo na stres, potem vam bom povedala nekaj malega, nek kratek uvod v to družino proteinov meč, s katerimi se mi največ ukvarjamo, in potem vam bom povedala 3 kratke zgodbe, v katerim vam bom predstavila naše ugotovitve, kako smo nekako prišli do tega, da proteini meč zaščitijo reprodukcijo moških v stresnih dejavnikih, kako rakaste celice nekako podobno nekako privzamejo te proteine in jih uporabijo za lastno korist. In nazadnje vam bom predstavila zgodbo, kako eden izmed teh proteinov, ki ga imenujemo meč L2, sodeluje v nevroendokrinem delovanju možgan, hipotalamusa predvsem, in pri tem in je ukvarjen pri sindromih Prader-Willi in Schaaf-Young. No, stres nekako kroji naše vsakdanje življenje, še posebej po pandemiji in pa po trajajoči pandemiji, po pandemiji COVID in trajajoči pandemiji tako socialnih medijev in kljub temu pa stres ni neka novodobna občutje oziroma pojav. Stres je pravzaprav gonilo evolucije in prilagoditev na stres je ključna za preživetje. In kako se mi prilagodimo na stres? Morda samo na kratko, kaj pa je stres? Stres so vse spremembe v okolju, ki so drugačne kot v nekem idealnem stanju, kjer smo v popolnem ravnovesju. In velikokrat si lahko predstavljamo tako psihološki stres, v službah, vendar pa je lahko stres pomanjkanje hrane, previsoka, prenizka temperatura, sevanje. In kako odgovorimo na stres? Znanstveniki raziskujejo že zelo dolgo in na prelomu prejšnjega stoletja, na koncu 19. stoletja, je znanstvenik Cannon prvi opisal ta odziv na stres našega celega organizma, ki ga je poimenoval boj ali beg, fight or flight po angleško, in kjer v bistvu po zaznavi stresa želimo ali zbežati ali se pa pač proti stresu boriti. In v bistvu je ta kako mi na ravni celega organizma odgovorimo na stres, nadalje dobro opisal znanstvenik Hans Selye in v bistvu poimenoval ta odziv kot nekak splošni prilagoditveni pojav, kjer je nekako razdelil te faze prilagoditve na stres v to fazo alarma, potem prilagoditev in na koncu izčrpanost.
in glavno tkivo, ki uravnava, oziroma organi, ki uravnavajo to prilagoditev na stres, je v bistvu so možgani in pa ta os hipotalamus, hipofiza in nadledvična žleza, kjer v bistvu s pomočjo tako tega nevroendokrinega delovanja, tako hormonov na eni strani kot živčnega sistema, nekako omogočajo hitro prilagoditev oziroma tako na naravnih ravneh, na raznih ravneh organizma in s tem tudi preživetje. Potem poznamo in raziskujemo veliko tudi, kako naravni celice, kateri procesi so se razvili in kako celice se ubranijo proti raznim stresnim dejavnikom, proti katerim so izpostavljene. Malo pa vemo, kako pa v bistvu so zaščitene spolne celice. Tukaj gre pa za to, da je glavna razlika med samo prilagoditvijo tako na ravni celega organizma kot na ravni celice. Ti procesi omogočajo preživetje organizma. Medtem pa so spolne celice pa tiste, ki so pa ključne za preživetje vrste, in zato so se najverjetneje razvili različni mehanizmi, ki pa še dodatno zaščitijo te celice. In v bistvu še posebej malo je znanega, kakšni so ti zaščitni mehanizmi pri sesalcih, kajti sesalci imajo relativno nizko reproduktivno sposobnost in je v bistvu zaščita spolnih celic pri sesalcih v neoptimalnih pogojih in zaščita reprodukcije v neoptimalnih pogojih zelo pomembna. In zanimivo je, da so ti proteini, s katerimi se mi ukvarjamo, oziroma geni MAGE, so evolucijsko ohranjeni, vendar pa imamo pri vseh vrstah do sesalcev samo en gen prisoten v genomu vseh teh organizmov, medtem ko tam do kljunačev. Potem pa se je začela ta genska družina povečevati, in sicer najprej pri vrečarjih, se je prva podvojitev genov zgodila in potem pri sesalcih, pri pravih sesalcih s posteljico, pa je prišlo do prave nekako eksplozije teh genov in tako imamo pri ljudeh 40 genov, eni govedo, tukaj vam kažem tega mojega soseda, to je Texas Longhorn, ki imajo to so organizmi, ki imajo en izmed največjih številov genov MAGE. In geni MAGE v bistvu predstavljajo tudi eden velik odstotek tistih specifičnih genov, ki so izraženi predvsem v modih, v spolnih organih in so se pojavili pri pravih sesalcih. To vam kažem tukaj, izbrali smo tiste gene, tukaj njihovo izražanje, visokost izražanja in specifičnost izražanja. Torej, izraženi so samo tile geni z teh 185 genov, ki so izraženi samo v modih in so visoko izraženi v modih. In smo potem pogledali, v katerih živalskih vrstah so prisotni in smo ugotovili, da so v placentnih sesalcih predstavljajo izmed teh več kot skoraj 50% teh genov, kar nakazuje na njihovo pomembnost v reprodukciji. In kaj so pravzaprav ti melanomski antigeni? Zanimivo je, da se normalno izražajo v spolnih celicah, tukaj vam kažem signal oziroma smo jih zaznali v modih in pa tudi v rakastih celicah. In to je njihova značilnost. Spadajo v to večjo skupino genov, tumorsko-modnih antigenov, ki imajo ravno te lastnosti, da so normalno izraženi v spolnih celicah, pa se nekontrolirano izrazijo pri raku, pri rakastih obolenjih. In pravzaprav melanomski antigeni, MAGE proteini, so bili prvi tumorsko-modni antigeni, ki so bili odkriti. In kako so bili odkriti? Pri pacientu z rakom so ugotovili, da nekateri pacienti dobro kontrolirajo svojega raka in ugotovili so, da imajo v bistvu protitelesa proti proteinom,
ki jih tumorske celice izražajo na površini. In ko so začeli ugotavljati, kateri so ti proteini, so ugotovili, da te proteine imamo normalno v organizmu, vendar so izraženi samo v spolnih celicah. In ko pa se izrazijo izven izven spolnih celic na rakasti celici, jih pa prepoznajo limfociti s svojim receptorjem in jih potem uničijo. In ko je prišlo do tega odkritja tam v 90-ih v prejšnjem stoletju, je to bilo zelo zanimivo tudi z vidika imunoterapije raka, kajti razvijajo se številna cepiva, prilagojene oziroma posvojene celice T in ostali pristopi, s katerimi spodbujamo lasten imunski sistem pacienta, da bi napadel svoje rakaste celice. In proteini MEIČ oziroma ti melanomski antigeni so eni izmed najbolj pogosto targetiranih tumorsko-modnih antigenov v terapiji raka. Kaj pa so na molekularni ravni, če gremo na tisto zelo bazično raven, ti proteini? Tukaj so navedeni schematska struktura teh proteinov, tukaj na levi strani tipa 1 in na desni strani tipa 2. In kot vidite, vsi imajo pobarvan del proteina in temu rečemo tako imenovana MEIČ homologna domena. To je del proteina, ki se zvije takole v dva krilata heliksa, kot je njihova struktura predstavljena tukaj na sredi za enega izmed njih, MEIČ-3. In ta struktura je ključna za njihovo delovanje in je dosti fleksibilna, tako da omogoča fleksibilnost njihovega delovanja, hkrati je pa tudi rigidna in je pomembna za specifičnost njihovega delovanja. Kako pa delujejo ti proteini? Ravno ta MEIČ homologna domena jim omogoča, da se vežejo na druge proteine, na druge molekule v našem organizmu, v naših celicah in na ta način uravnavajo različne bazične procese. Delujejo kot nekakšni regulatorji. In sicer lahko se vežejo na RNA in delujejo kot RNA vezalni proteini in uravnavajo izražanje drugih genov in tako izražanje oziroma nekih funkcij v telesu. Potem se lahko vežejo na transkripcijske faktorje. To so ti faktorji, ki se potem vežejo na DNA v naših celicah in aktivirajo izražanje genov in spet neko določeno delovanje celice. Lahko se vežejo na receptorje na površini celic in s tem spremenijo njihovo delovanje. En primer je recimo serotoninski receptor. Največ proteinov pa se veže na te tako imenovane E3 ubikvitinske ligaze. To so pa proteini, encimi, ki prilepijo nalepko ubikvitin, to majhen proteinček ubikvitin, na druge proteine. In ko to naredijo, spremenijo vlogo teh tarčnih proteinov ali pa jih celo pošljajo oziroma jih označijo za razgradnjo. In naši MEIČ proteini se vežejo na številne te E3 ubikvitinske ligaze in s tem nekako specificirajo, določijo tarčne proteine in s tem uravnavajo procese, vodijo določene procese v razgradnjo. In do danes smo odkrili že veliko kombinacij MEIČ proteinov z različnimi E3 ligazami, kot je navedeno tukaj. In danes vam bom povedala nekaj o temle proteinu MEIČ A3A6, ki se veže z E3 ligazo TRIM28 in na koncu še o temle proteinčku MEIČ L2, ki sem ga že omenila, ki se veže na E3 ligazo TRIM27. In kaj naredijo torej, ko se vežejo ti proteini na E3 ligazo v rakasti celici? Vidimo, da spremenijo normalno celico
potem, ko se vežejo na to E3 ligazo v rakasto celico, ker vse procese v celici, ki jih ta protein TRIM28 uravnava, spremenijo tako, da je potem ta celica ima hitrejšo rast in ima onkogeno delovanje. In MEIČ proteini so zelo pogosto izraženi pri raku. Tukaj vam kažem nekako barvni diagram, kako visoko so izraženi različni MEIČ proteini tipa 1 pri različnih tipih raka. In lahko vidite, da je veliko rdeče barve v nekaterih tipih raka, še posebej pri melanomih, pri raku pljuč. In MEIČ A3 in A6, ki sta si zelo podobna, sta zelo pogosto izražena pri različnih rakih. In tukaj vam kažem procent preživetja oziroma odstotek preživetja bolnikov, ki imajo tumorje, ki ali izražajo MEIČ protein ali pa ga ne. In vidite, da tisti, ki imajo take tumorje, ki izražajo ta protein, to pomeni bolj agresivno bolezen in slabše preživetje bolnikov. In kot rečeno, zelo si želimo targetirati te proteine, vendar pa do sedaj še vedno ta poskus uporabe teh proteinov kot tarče za zdravljenje raka ni bil uspešen. Te terapije, tako vakcine, kot tudi prilagojene te celice, so še zelo slabo učinkovite, so toksične in ti proteini pravzaprav povečajo odpornost na še ostale terapije raka. Zato je potrebno, smo si mi zadali vprašanje, mi moramo vedeti, kaj normalno delajo ti proteini, da bomo znali razumeti, kaj delajo pri raku in kako jih lahko učinkovito in varno ciljamo. In seveda, da smo pristopili oziroma k temu vprašanju, smo najprej želeli ugotoviti, kje se ti proteini izražajo, in tukaj vam ponavljam slikico, ki sem jo pokazala že prej, to je povzetek našega profiliranja različnih celičnih tipov, različnih tkiv, da smo ugotovili, da se ti proteini, MEIČ A proteini, zelo visoko izražajo v modih in v modih se izražajo v spolnih celicah, na zgodnjih fazah razvoja. Medtem ko se ostali MEIČ proteini tipa 1 lahko izražajo tudi malo kasneje. No in potem smo pogledali, kako je pri miški. Miši imajo 8 genov MEIČ A, pri človeku jih imamo 10. In teh 8 genov je med seboj zelo podobnih, tudi na proteinski ravni. Imajo zelo podoben profil izražanja. In vsi so prisotni oziroma locirani na kromosomu X. Zato smo se odločili, da bomo izrezali vse te gene iz genoma mišk in pogledali, kakšno posledico ima odsotnost teh genov. Uporabili smo tehnologijo CRISPR-Cas9, ki omogoča gensko nekako popravljanje genoma, in tako smo izrezali 6 genov skupaj z enimi škarjami, z enim parom škarij in potem mutirali, spremenili 2 gena, ki sta na drugi strani tega X kromosoma, in tako naredili 3 alelne variante mišk, ki imajo ali izničenih vseh 8 genov, 6 na eni strani ali 2 na drugi. In to preverili seveda tudi z Western blot analizo na ravni proteina in smo ugotovili, da tega proteina ni več, in tudi na tkivnih rezinah, kjer smo ugotovili, da celice ne izražajo več tega proteina, in potrdili odsotnost tega proteina. In seveda najprej smo se vprašali, ali so ti samci še plodni. In
Ja, ugotovili smo, da so plodni, da ni nobenih razlik med njimi in seveda s tem se nam je pokazalo, da smo nekako ugotovili, da ti geni niso potrebni za plodnost, moško plodnost in spermatogenezo pri miškah v laboratorijskih pogojih. In seveda po tem večletnem delu in taka ugotovitev seveda predstavlja nekak stres, ne? Vendar pa smo se potem po tem prvem stresu začeli razmišljati, kaj pa bi lahko vseeno ti proteini, kakšna bi bila lahko njihova vloga, zakaj bi imeli toliko proteinov MHA. In smo se nekako spet vrnili na evolucijo in se začeli spraševati, kaj bi z evolucijskega vidika lahko ti proteini, zakaj bi prišli v naš genom in kaj bi lahko pomagali k uspešnosti vrste. In smo začeli razmišljati, ne, kako spermatogeneza je sicer proces spermatogeneze je zelo ohranjen pri vretenčarjih, vendar in ti bazični procesi so zelo ohranjeni, vendar pa meč proteini pa se pojavijo kasneje pri placentnih sesalcih, pri sesalcih, pravih sesalcih. In pojavilo se nam je hipoteza, kaj pa, če ti proteini so pomembni takrat, ko živali niso v idealnem okolju, kajti med evolucijo v naravi, ne, nikoli ni okolje tako, da imamo hrano vedno na voljo, optimalno temperaturo in tako dalje. In smo se vprašali, kaj pa, kadar živali so izpostavljene različnim stresnim dejavnikom, ali v tistih primerih morda ti proteini nekako omogočajo boljšo ohranjanje oziroma zaščito spolnih celic in boljšo plodnost pri moških. In tako smo preštudirali, kako je s spermatogenezo po kemoterapiji, ki, kot veste, je zelo najbolj nekako od normalnih tkiv vpliva na spolne celice. In res ugotovili smo, da naše knockout miške se slabše regenerirajo po kemoterapiji, imajo več bolj uničene tkivo v testisih, kot je nakazano tukaj, in kvantificirano v tem grafu, in imajo dosti slabšo plodnost. Seveda pa v naravi miške niso izpostavljene ravno oziroma živali in tudi ljudje kemoterapiji, ne? In smo se razmišljali, kaj bi pa bil bolj fiziološki stres, kateremu so bile živali izpostavljene, sesalci izpostavljeni med evolucijo. In tudi razmišljali z vidika, kar smo vedeli o teh proteinih, tudi z vidika rakastih celic, kjer so ti meč proteini uravnavajo enega izmed glavnih proteinov, ki uravnava metabolizem, smo se vprašali, kaj pa, če mi izpostavimo živali nekako dolgotrajnemu stradanju oziroma stradanju, pomanjkanju hrane, ne, kar je eden izmed glavnih nekako omejitvenih faktorjev v naravi. In res, nekako smo simulirali v laboratoriju to dolgotrajno pomanjkanje hrane, to sezono, kjer hrane ni, kjer smo miškam dali samo toliko hrane, 20% manj kot ponavadi, da so nekje bile tam na 80% začetne telesne teže, in ugotovili smo, da tudi tukaj reprodukcija in spermatogeneza je mnogo bolj prizadeta pri naših knockout miškah, ki nimajo teh genov, kot pri normalnih miškah divjega tipa, imajo manjše število semenčic in bolj poškodovano testisno tkivo.
In tako smo nekako ugotovili, da so se najverjetneje, da ti geni oziroma njihovi produkti, proteini, zaščitijo moške spolne celice in omogočijo ohranitev spermatogeneze in moške reprodukcije v pogojih pomanjkanja hrane. Potem smo pa simulirali ta metabolični stres, to pomanjkanje hrane tudi v pogojih in vitro, v petrijevkah in se vprašali, ali so rakaste celice prevzele te zaščitne mehanizme. In sicer smo celice, ki izražajo nek kontrolni protein ali pa naš protein MHR6, gojili v normalnih pogojih in kot vidimo, ni med njimi nobene razlike v rasti. Potem pa smo jih tretirali s temle reagentom, ki je analog glukoze, 2-DG, 2-deoksiglukoza, ki inhibira glikolizo in s tem povzroči metabolni stres, s tem celice izpostavi podobnim pogojem, kot je to pomanjkanje hrane. In ugotovili smo, da se celice, ki izražajo ta protein MHR6, hitreje prilagodijo na to stresen dejavnik in bolje preživijo in s tem pokazali, da rakaste celice nekako prevzamejo te zaščitne mehanizme, ko se ti proteini nekako nekontrolirano izrazijo. In s tem smo nekako dobili ta prvi vpogled v dolgotrajen, že nekako vprašanje, ki je na tem našem področju staro že skoraj 100 let. Kaj je tukaj kakšna je podobnost med spermatogenezo in rakom? Kajti vemo, da se številni onkogeni normalno izražajo v rakastih celicah. In pokazali smo, da so se najverjetneje ti proteini razvili zato, da zaščitijo reprodukcijo pri različnih stresnih dejavnikih, kot so to genotoksični dejavniki, metabolni stres oziroma pomanjkanje hrane, in da se ti procesi nekako prevzamejo rakaste celice, zato da boljše rastejo, da se bolje upirajo tako imenovanim onkogenim stresom, kajti rakaste celice hitro rastejo in zato hitro porabijo hrano in zato se rabijo hitro prilagoditi na to hitro spreminjajoče okolje. Poleg tega pa lahko na ta način tudi te proteini zato nekako pospešijo kako rezistenco na terapijo rakastih celic. In naši rezultati nakazujejo, da se rakaste in spolne celice, ki si pravzaprav res delijo različne stresne dejavnike, katerim so izpostavljene, da so najbrž razvile podobne zaščitne mehanizme in poznavanje teh v normalnem fiziološkem pogojih oziroma procesih bo ključno za poznavanje oziroma njihovo uspešno targetiranje pri rakastih obolenjih. Zdaj pa bom za zadnji del mojega predavanja pa malo zamenjala nekako temo in prešla na ta iz tipa 1 MHC proteinov k tipom 2 in vam povedala malo o temle MHL2 proteinu, ki pa je normalno izražen v možganih in je v bistvu okvarjen pri sindromih Prader-Willi in Scharf-Young. Torej, kot rečeno, beseda bo tekla o temle proteinu MHL2, ki je zelo ohranjen pri miškah in pri človeku. Normalno se izraža v možganih predvsem v hipotalamusu, kot je nakazano tudi tukajle. In nahaja pa se, za razliko od večine ostalih MHC proteinov, ki so prisotni predvsem na X kromosomu, se pa ta MHL2 nahaja na kromosomu 15 in sicer v tej
tako imenovani regiji, ki je vpletena v sindrom Prader-Willi. To je pa regija, ki rečemo, da je imprinted po angleško, in ne znam zdaj slovenske besede, ampak to pa pomeni, da se ji mora izraziti iz očetovega kromosoma. Medtem ko so ti geni utišani na maminem kromosomu in tako, če ima oče okvarjen ta gen, prenese to okvaro na potomce in pri otrocih pride do popolne odsotnosti vseh teh proteinov, ki je 6, na tem delu kromosoma 15 je 6 genov, ki kodirajo za proteine in 6 genov, ki kodirajo za male jedrne RNA, in vseh teh ni pri sindromu Prader-Willi. In kaj to povzroči? Povzroči razvojno obolenje, ki vodi od tega, da ko se otročki rodijo, so zelo hipotonični, ne sesajo, slabo jedo, komaj zelo slabo napredujejo. Potem pa nekako v obdobju 3 do 4 let pa se to ravno obrne, kjer pa postanejo nenasitni. In ti otroci, pred temi otroki je potem treba zaklepati hrano, ker pojejo vse in jih vodi to v nekontrolirano debelost in vse posledice obolenja, kot je diabetes, ki so povezane z debelostjo. Poleg tega pa imajo še ostale razvojne motnje, in ki vsi nakazujejo nekako na slabo funkcijo hipotalamusa in pomanjkanje izločanja vseh hormonov, ki jih ta del naših možganov izloča in s katerimi uravnava naše delovanje. Tudi njihovo intelektualna sposobnost, sposobnost učenja je okrnjena. Skratka, ti otroci in te družine se res spopadajo z težkimi vsakodnevnimi težavami. Eden izmed pomembnih obnašanje je tudi spremenjeno, veliko otrok razvija avtizem ali pa kakšne druge take zelo obnašanja, s katerimi škodujejo tudi sami sebi. No, in pred nedavnim, ko smo mi začeli študirati ta protein MECL2, so pa ugotovili, da pri nekaterih bolnikih, ki imajo zelo podoben sindrom Prader-Williju, pa je okvarjen samo gen MECL2. In sedaj se ta sindrom imenuje Scharf-Young, ima podobne znake, razvijajo otroci, in tudi miške, ki so bile razvite, kjer tega gena ni prisotnega, imajo podobne znake. Pri vseh gre za pomanjkanje hormonov in nevropeptidov, ki uravnavajo nekako boljšo prilagoditev na razne, na okolje, tako kot je, koliko hrane pojedo, kako se prilagodijo na neko novo okolje, kako se socialno obnašajo. Skratka, vse nakazuje na motnjo delovanja hipotalamusa. In skratka, tako miši z delecijo MECL2, kot tudi bolniki, ki imajo mutacijo samo v MECL2, nakazujejo, da je odsotnost tega gena oziroma proteina vsaj delno odgovorna za nastanek različnih simptomov pri sindromih Prader-Willi in Scharf-Young. In v našem laboratoriju pa smo študirali molekularno vlogo tega proteina in ugotovili smo, da se veže na tale protein TRIM27, ki je E3 ubikvitinska ligaza, torej protein,
ki s to malo molekulo ubikvetinom, ta mali proteinček, označi druge molekule. V tem primeru je to ta protein, ki ga imenujemo WASH, in s tem, ko to naredi, v bistvu povzroči uravnavanje in pravilno sortiranje proteinov v celici. Kajti v celici proteini nastanejo tako, da se seveda v jedru prepišejo iz našega genoma zapis za ta protein, ki se potem v endoplazmatskem retikulumu prepiše v protein in potuje skozi tale Golgijev aparat, ki je nakazan tukaj, in na koncu tega Golgija poteka sortiranje teh proteinov, kam morajo iti te proteini, ali morajo iti na membrano celice, ali morajo iti na določeno lokacijo znotraj celice. In pa potem, ko so odrabljeni na površini, kako grejo nazaj v celico, kam grejo, ali se bodo razgradili, ali bojo se ponovno uporabili. In ugotovili smo, da ta MHL2 protein je v hipotalamusu ključen za to pravilno sortiranje proteinov, še posebej tistih, ki so na membrani, in jih potem ponovno uporabimo. In ko smo začeli študirati fiziološko vlogo proteina in smo se fokusirali na hipotalamus, kajti tam se ta protein normalno izraža, smo ugotovili, in kako smo k temu pristopili. Naša hipoteza je bila, če MHL2 je pomemben, da se določeni proteini pridejo na njihovo pravo mesto, kot je recimo na površino celic, s tem procesom pravega sortiranja. In če MHL2 ni prisoten v nevronih pacientov, v modelih, ki smo jih razvijali, ali v miškah, potem se ti proteini ne bodo prišli na pravo lokacijo in bojo zato razgrajeni, ker niso na pravem mestu, celica bo to prepoznala in jih razgradila. In tako smo zastavili poskus, in ugotovili smo, da v celicah, ki nimajo proteina MHL2, zmanjka proteinov, tistih proteinov, ki so pravzaprav ključni za izločanje nevropeptidov in hormonov hipotalamusa. Tako sami hormoni, kot je oksitocin, na primer, vazopresin in ostali, kot tudi ostali deli teh tako imenovanih sekretornih granul, kjer se ti hormoni shranjujejo, predno jih celice hipotalamusa na nek signal izločajo, vsi ti proteini, izražanje vseh teh proteinov je znižane. In torej, tukaj je shematsko prikazano nekako, kako te profesionalne celice, ki izločajo hormone, uravnavajo ta proces izločanja. Kot sem že prej nakazala, celice, ki proizvajajo proteine na osnovi nekega zapisa, ki ga imamo v jedru, na osnovi DNA, iz njega se prepiše RNA, ki gre potem iz celičnega jedra v ta endoplazmatski retikulum, kjer se proteini naredijo, potujejo preko Golgija, kjer se dodatno spremenijo in normalno vse celice nekatere proteine vedno izločajo. Te profesionalne sekretorne celice, kot so celice hipotalamusa v naših možganih, pa ne izločajo konstantno te hormone, ampak jih izločajo samo takrat, ko jih rabimo. Tako izločajo hormon leptin, kadar ga potrebujemo, kadar smo lačni. Oksitocin, takrat, ko ga potrebujemo. Ko, na primer, mati
doji otroka in tako naprej, a ne. Do takrat pa je v celicah so ti proteini v granulah shranjeni, a ne. In mi smo ugotovili, da pri teh modelih, kjer proteina MHL2 ni, je teh granul bistveno manj, a ne. Tukaj je elektronska mikroskopija, kjer smo prešteli te slikica, kjer smo na zelo pogledali v celico, prešteli te granule. Tukaj smo označili granule v nevronih, ki smo jih gojili in smo jih pripravili iz pacientov s Prader-Willi sindromom in ravno tako ugotovili, da imajo manjše število teh sekretornih nevronov. In tukaj je še drug model, ravno tako nevronov iz pacientov in ravno tako ugotovili manjše število teh sekretornih granul. Kar je nakazovalo, a ne, da v normalnih, zdravih ljudeh in živalih, a ne, ki imajo MHL2 prisoten na obeh kromosomih, tako na očetovem kot na maminem, se iz očetovega ta protein izrazi in omogoča normalno reciklizacijo oziroma ponovno uporabo različnih proteinov, ki so ključni za pripravo oziroma za pripravo teh sekretornih granul, ki shranjujejo te hormone in imajo mi imamo potem normalno koncentracijo hormonov v krvi in lahko normalno reagiramo na razne dejavnike iz okolja, tako na pomanjkanje hrane, na dovolj hrane in znamo kontrolirati, koliko jemo, kako se obnašamo, ko srečamo, ko smo v nekem novem okolju. Pri pacientih, ki imajo pa okvarjen ta gen pri očetu, pa tega proteina ni in se zato ti proteini, ki so ključni za sestavo teh sekretornih granul, razgradijo, zato tudi hormonov ni dovolj in zato se tudi slabo odzivajo na spremembe v okolju. Tako s tem bi nekako počasi prišla k zaključkom mojega predavanja, kjer sem vam pokazala v tem zadnjem delu, da je tale protein MHL2 skupaj s proteinom TRIM27 omogoči pravilno potovanje in lokacijo v celici proteinom, ki so ključni za izločanje nevroendokrinih hormonov v hipotalamusu in njegova odsotnost prispeva k nastanku sindromu Prader-Willi in Scharf-Jahr. Pokazala sem vam v prvem delu predavanja, da smo z našimi raziskavami nakazali, da so se MHA proteini razvili, da zaščitijo sesalske spolne celice pred stresnimi dejavniki, kot je na primer pomanjkanje hrane, in da smo ugotovili, da te zaščitne mehanizme pravzaprav prevzamejo rakave celice in kar jim omogoča boljšo rast in odpornost na terapijo. Z našimi nadaljnjimi raziskavami želimo ugotoviti, zakaj in kako je MHL2, ta protein, kako regulira izločanje teh nevroendokrinih hormonov na molekularni ravni in pa predvsem, kako ga lahko obidemo, kajti MHL2 je izražen predvsem v hipotalamusu, celice pankreasa in druge celice v organizmu tudi izločajo sekretorne granule. Skratka, mi bi radi ugotovili, kako lahko obidemo potrebo po MHL2, po vlogi MHL2 in tako najdemo zdravilo za otroke s tem sindromom. Potem želimo poiskati molekularne mehanizme zaščitnega delovanja MHC proteinov in uporabiti moške spolne celice kot model, da bi odkrili nove zaščitne poti proti stresu in uporabiti ta znanja, da bi res ugotovili, kako lahko izboljšamo terapijo raka, predvsem tistih, kjer se ti proteini izražajo. No in pri našem delu pa
uporabljamo tak primerjalni pristop oziroma pristop enega zdravja, kajti te bolezni in te proteine študiramo tako pri ljudeh kot pri živalih, kajti vemo, da je zdravje ljudi, živali povezano med seboj smo si podobni, smo si tudi različni in tako podobnosti kot razlike nas v bistvu informirajo oziroma poznavanje le-teh za boljše poznavanje nastanka bolezni. In tukaj bom samo na kratko predstavila en projekt, kjer te melanome študiramo tudi pri konjih. Sivi konji, kot so naši lipicanci, so zelo nagnjeni k nastanku melanomov zaradi podedovane mutacije v enem genu in pri njih tam je incidenca več kot 80% konjev, starejših konjev od 15 let bo razvilo melanom enkrat v življenju, vendar pa konji dosti bolje kontrolirajo rakasto obolenje. Pri njih bolezen ni tako agresivna, razen če zaradi samih lokacije, kje ta tumor je, ga je potrebno odstraniti. Po operaciji pa pridejo nazaj ti melanomi dosti bolj agresivni in nas zanima, zakaj je ta bolezen pri konjih, na kakšen način konji bolj kontrolirajo rakasto rast celic in pa kaj se seveda zgodi po operaciji. In začeli smo s prvimi študijami, kjer smo zbrali prvi nabor teh tumorjev pri konjih in tudi celoten panel normalnih tkiv in pokazali, da tudi pri konjih kot pri ljudeh se eden izmed prototipičnih meč proteinov tipa 1 izraža v testisih, v modih in se potem nekontrolirano izrazi tudi v melanomih. Tako da z našimi raziskavami nekako želimo doprinesti k razumevanju fizioloških procesov v spolnih celicah in ugotoviti, kako se ti procesi prilagodijo pri nastanku raka in želimo pomagati nekako izboljšati ohranitev plodnosti pri pacientih z rakom in pa seveda zdravljenje raka tako pri ljudeh kot pri živalih. No, s tem pa bi zaključila svoje predavanje, rada bi se zahvalila na koncu tako vsem svojim sodelavcem, zdaj na Texas Tech University, School of Veterinary Medicine, mi smo locirani v Amarillo, Texas, to je čist na vrh Teksasa, ki je, sam Teksas izgleda kot ena ponev in mi smo v ročki te ponve. Potem bi se rada zahvalila svojim sodelavcem, tako z Univerze v Ljubljani, sodelujem tako z veterinarsko fakulteto, medicinsko fakulteto, biotehnično fakulteto, imam sodelavce, sodelujemo že vrsto let. Seveda bi se pa zelo rada zahvalila svojemu bivšemu vodji skupine dr. Pocu in njegovi celotni naši skupini. Številne te rezultati so bili narejeni še, ko smo sodelovali in delovali skupaj in nazadnje smo bili v bolnišnici St. Jude, to je bolnišnica v Memphisu za otroke z rakom in številni sodelavci so nam pomagali pri teh projektih, tudi od tam. Imam sodelavce tudi, oziroma imamo sodelavce na različnih univerzah po Ameriki in tudi mož kdaj priskoči na pomoč pri analizi podatkov in seveda pomembno je financiranje naših raziskav. Financirani smo tako s strani univerze, inštituta za zaščito in raziskave raka v Teksasu. Potem imamo tudi podporo za raziskovanje bolezni Prader-Willi in pa
številni študenti, ki so obiskali moj laboratorij, so bili financirani tako preko ASAP-a kot javnega štipendijskega razvojnega invalidskega in preživninskega sklada Republike Slovenije oziroma štipendija Ad Futura. In za vse to sem zelo hvaležna. Še najbolj pa sem seveda hvaležna svoji skupini, brez katerih tega dela oziroma ne bi bilo, oziroma predvsem pa ne bi bilo nadaljnjih raziskav, s katerimi se ukvarjamo zdaj v naši skupini. No, na koncu pa bi se zahvalila vam za pozornost in zelo bi bila vesela vsakega vprašanja, ki ga morda imate. Tako da, kar jaz preberem vprašanja, boste vprašanja kar lahko zastavite v chat. Lahko se pa tudi prijavite in poveste. Jaz pa lahko neham deliti. Klementina, jaz bi imela eno vprašanje. To, kar ste omenila te proteine, a je to odvisno, je to vse genetsko pogojeno ali so še kakšni drugi dejavniki, ki na to vplivajo? Saj ste omenila hormone, vse te zadeve, na kak način v bistvu potem je odvisna količina in pa sama okvara, ko pride do teh proteinov? Ja, zelo dobro vprašanje in v bistvu tudi nisem veliko govorila o tem, kako so ti proteini uravnavani, malo vemo. Vemo, da predvsem tisti v normalnih tkivih so epigenetsko utišani. Kaj to pomeni? To pomeni, da so naravni DNA spremenjena regija in zaprta regija, da se ne izražajo, in to se zelo pogosto spremeni pri raku. In eden izmed potencialnih mehanizmov, da se ti proteini začnejo izražati, je ravno ta, da se spremeni tako imenovan epigenetska struktura DNA pri raku in se ti proteini začnejo nekontrolirano izraziti. Seveda se pa ne izrazijo vsi naenkrat in vsi pri vseh rakih, tako da obstajajo še neke specifični faktorji, ki uravnavajo njihovo izražanje, katerih še ne poznamo in katerih poznavanje bo zelo pomembno za tako terapevtske pristope in pa tudi razumevanje, kako do tega pride. Drug način je, oziroma pomemben del, kako je ta protein oziroma izražanje uravnavano, je pa tudi pri teh prader-Willi bolnikih, kjer pa je v bistvu uravnavanje zopet na en način epigenetsko, ker kaj se zgodi, tako imenovane te imprintane, vtisnjene regije, mislim, da se reče po slovensko, pomeni, da ta del genoma se mora izraziti samo od očeta. Od mame je vedno utišana, in ene študije gredo v to smer, ali mi lahko pri teh bolnikih aktiviramo izražanje iz materinega genoma in kaj bo to povzročilo. No, tako da to je zelo zanimivo vprašanje in študije v to smer bojo prav gotovo koristne tudi za razvoj terapij. Hvala. Je mogoče še kakšno? Ja, jaz bi imela še eno vprašanje. Super, hvala za zelo zanimivo predstavitev. Mene pa zanima, zdaj pravite, da so v bistvu ti proteini izražajo samo pri moških, a v bistvu pri ženskah, tudi kar se tiče biološke funkcije, se pravi ta zaščitni mehanizem pri stresu, tudi v bistvu v tem kontekstu ti proteini nimajo nobene vloge. A se tukaj ki vi poznate? Ja. Hvala za dobro vprašanje, ki nakazuje na to, da nisem dobro razložila. Res je, da je velika večina teh proteinov
se izraža predvsem v moških spolnih celicah. In seveda tisti so ključni, so pomembni pri fiziologiji spermatogeneze in moške reprodukcije, vendar pa se ti izražajo pri raku pri obeh spolih. To pomeni, da samo izražanje v celicah ni vezano nujno na spol. Seveda pa, če se izražajo samo v moških spolnih celicah, v določeni fazi, ki ni prisotna pri ženskah, se tam ne izrazijo. Nisem pa povedala, da se nekateri pa izrazijo tudi v ženskih spolnih celicah in pa predvsem nekateri se izrazijo v placenti, v posteljici. In o teh zelo malo vemo, ampak so zelo zanimivi in zanimivo je, da poleg tega teh cancer oziroma tumorsko-modnih antigenov poznamo tudi te placentno oziroma posteljnično tumorske antigene. In med posteljico, tumorji in modi oziroma spolnimi celicami, ena podobnost, ki jih druži, je tako imenovano imunosupresivno okolje. V vseh teh okoljih je nekako imunski sistem mora biti inhibiran in kako in kaj to pomeni za samo njihovo regulacijo in za njihovo vlogo, pa v bistvu zelo malo vemo in je predmet tudi številnih raziskav. Tako da Super, hvala. A v bistvu nakazujejo tudi neko zaščitno funkcijo v tem smislu, ker recimo prav stresne pri ženskah v nosečnosti, pa pred nosečnostjo je res nek ful velik riziko, ne, za potem, kako bo se stvari šla. No, bi bilo ful zanimivo, če bi bili tudi tlele ti proteini zato pomembni, pa kakor nekako obvarovali, ker se mi zdi malo, ne bom rekla smešno, no, ampak tako recimo, da sigurno obstaja nek mehanizem evolucijsko gledano, tudi pri ženski, ki bi verjetno zaščitil ta reprodukcijske sposobnosti v času stresa. Mislim, tako, no. Ja, sigurno, zelo, zelo dobro razmišljanje, predvsem, če razmišljamo, da so se ti proteini pravzaprav razvili pri placentnih sesalcih, pri sesalcih s pravo posteljico, kjer nekako tudi pride bolj do stika med razvijajočim se plodom in materjo in bo zelo zanimivo ugotoviti, ali so ti proteini mogoče vpleteni tudi v nekako zaščito proti imunskim oziroma kontrolo imunskega sistema v teh okoljih, in prav gotovo so zelo zanimivi in njihova vloga bo zelo zanimiva in v bistvu v zadnjem času so se metode zelo razvile v smislu in pa modeli, kjer bomo lahko te stvari preučevali tudi v modelih posteljice. In se mi zdi, da bo tukaj prav gotovo en velik premik tudi za zdravljenje raka. Prišel nek nov pogled. Je pa res, da mogoče so se začeli razviti ti proteini zato v tej smeri, je pa res, da tisti proteini, ki so na kromosomu X, in ker imajo moški samo en kromosom X, so ti proteini nekako tako rečejo pod nekako pozitivno selekcijo. Če omogočijo moškim neko prednost, se zelo hitro ohranijo in zelo hitro nekako razvijajo naprej ali pa in so se mogoče zato tudi tako namnožili. En del teh, ki so nekako prisotni samo v spolnih celicah, moških spolnih celicah. Ampak to ne pomeni, da tisti, ki so v posteljici, niso pomembni, pomeni samo, da še nismo jih preučili. So pa nekateri zelo visoko izraženi v posteljici in o teh nisem govorila veliko, ampak ti tipa 1 so res fokusirani na te nekako reproduktivne organe, tako pri moških kot pri ženskah. Večina jih je v spolnih celicah moških, ampak kot sem rekla, tudi najverjetneje zaradi te možnosti pozitivne selekcije.
Hvala. Še eno mičkeno vprašanje vam. Ja. Te knockout miške, ki ste naredili s CRISPR-Casom, ste poskušali narediti tudi kakšen model za ta Prader-Willijev sindrom, da bi se pravi delali knockout tega MAGE2, L2 proteina? Ja, za Prader-Willi modele obstajajo številni modeli, nismo jih razvili v našem laboratoriju, so bili že prej razviti. Modeli, kjer imajo celotno to genomsko regijo izbrisano, določene gene, tudi dva modela obstajata prav za knockout MAGE L2, enega izmed njih smo uporabljali tudi v našem laboratoriju in tako prišli do teh vpogledov pomanjkanja oziroma deficita v tej sekretorni funkciji hipotalamusa. Tako da zdaj je pa, ker mi zdaj veliko sodelujemo s to fundacijo Prader-Willi, so pa razvili tudi tako imenovano FLOX miško, ki bo omogočala pogojni delecijo tega gena, samo v določenih tkivih, ker v bistvu tudi tam še vedno zelo malo poznamo njegovo vlogo v različnih tipih celic, ker kljub samo se ne izraža samo v hipotalamusu, tudi v ostalih delih možgan in tako da tega se nekako zdaj tudi mi lotevamo v našem, ampak modeli so bili pa razviti že prej. Pa sem še to bi povedala, da v bistvu s tem napredovanjem metod, kako mi lahko iz pacientov vzamemo kožne celice in jih spremenimo v tako imenovane zarodne celice in jih potem diferenciramo v nevrone in vitro, to je en super model, s katerimi bomo najverjetneje tudi naredili nove preboje pri razumevanju tega. Odlično, hvala. Super. Pozdravljeni. Anže Smoletuke, hvala za krasno predstavitev in čestitke za tako lepa dela. Jaz sem eno splošno vprašanje, pa dve podvprašanji povezani s tem. Zakaj mislite, da je imunoterapija, pa specifično mogoče celična imunoterapija zaenkrat omejena, če je tarča, so MAGE proteini, in v tem pogledu me zanima recimo PCR-i, specifični za mage, glede na to, da je to self-antigen, je verjetno centralna toleranca, ima tudi neko vlogo, da so nizko afinitetni ali pa jih moče ni klonov. To je eno vprašanje povezano s tem, drugo pa, če bi bila imunoterapija uspešna, celična recimo s TCR modificiranimi celicami T ali pa CAR-T, pa da bi tarča MAGE proteine, mislite, da bi se lahko prebili imunosupresivno okolje v testisih, da bi tudi tam recimo lahko povzročali škodo, recimo, poleg najbrž nevrotoksičnosti kot nek off-target, tako da. To, ja. To ste zelo dobro rekel. Nevrotoksičnost je bila ena izmed najbolj pogostih stranskih učinkov teh terapij. Zdaj, prvo vprašanje je, zakaj so ti proteini imunogeni, če sem prav razumela, ker so naši lastni proteini. Ravno proteini, ki se izražajo v testisih, so v bistvu imunogeni. Zakaj? Ker, kot sem omenila že prej, so testisi nekako zaščiteni pred našim imunskim sistemom. Še posebej celice, ki se razvijajo med puberteto, ker v zgodnjem razvoju naš imunski sistem se razvije zelo zgodaj, da začne razlikovati med mojim in tujim. V tem obdobju pa še ni razvitih vseh spolnih celic in vseh njihovih proteinov. To pomeni, če kasneje v življenju, ko spermatogena začne potekati med puberteto in proteini, ki se v teh celicah izrazijo, če bi prišli v stik z našim lastnim imunskim sistemom moškega, oziroma fanta, bi povzročili avtoimunski odgovor. Kaj se je razvil? Razvil se je zelo dobra zaščita testisov proti imunskemu sistemu na različnih ravneh. Eden je tako imenovan testisno-krvna bariera, ki v bistvu je
ki jo določene specifične celice v testisih naredijo tako, da naredijo totalno blokado pred krvjo in nekako objamejo spolne celice in one servisirajo spolne celice, samo tisto, kar rabijo, hranilne snovi, kisik in tako dalje. Vendar nekatere spolne celice, te zarodne, te zgodnji fazi diferenciacije, so zunaj te bariere sicer, ampak so pa tam na mestu še drugi mehanizmi, kot je tam imunosupresija lokalna, in pa drugo je, da te celice ne izražajo teh proteinov MAGE histocompatibility complex, da bi predstavili te antigene na površini celice. Te celice se nekako skrijejo pred imunskim sistemom. In to je tudi ena izmed teorij, zakaj naj bi bili ti proteini imunogeni. In zato je v bistvu, ko so odkrili ko so recimo sredi tam v 60-ih prejšnjega stoletja, so prvič odkrili oziroma so se začeli veliko ukvarjati s tem imunskim odzivom na bolezen raka, ko so ugotovili, v bistvu naš organizem zna prepoznati rak, zdaj bi bilo pa super, da bi mi ugotovili, kateri so antigeni, ker so že takrat kmalu vedeli, da so te limfociti tisti, ki so ključni za ta imunski odgovor, in so rekli, zdaj moramo pa mi poiskati antigene, ki jih nekako receptorji na te limfocitih prepoznajo. In ko so to iskali, so ugotovili, da je veliko teh neoantigenov, je v bistvu tistih proteinov, ki so normalno izraženi samo v testisih. In so jih poimenovali to veliko skupino cancer testis antigens. In v bistvu je bilo pol to ena velika zanimanje in so razvijali razvijali so vakcine, zdaj kar te celice, proti tem proteinom. In zanimivo je, da zelo malo je še vedno uspeha v teh pristopih in se mi zdi, ravno zato moramo, ker je treba razumeti, kaj ti proteini normalno delajo. In zna biti, da je ta njihova lokalna, da pomagajo tudi pri lokalni imunosupresiji. Ker kaj so tudi ugotovili, ponovadi so tumori, ki izražajo te nove antigene, neoantigene rečejo, kot so recimo razni mutirani proteini in pa tudi ti naši cancer testis antigens, tisti tumori naj bi se zelo dobro na imunoterapijo odzvali, kot je tudi ta splošna imunoterapija, inhibicija teh kontrolnih točk. In ugotovili so, da ravno ta MAGE-A3 protein recimo je v bistvu marker tistih non-responderjev, tistih, ki ne odgovorijo dobro na terapijo. Tako da en del naše skupine, mi se želimo pogledati, kako ti proteini nekako vplivajo na imunski odgovor v bistvu tudi, tako v testisih kot tudi potem pri raku. In pravzaprav nič ni znanega o tem do zdaj. Super, hvala lepa. Zdaj pa da vidim, če tukaj imam neko vprašanje. Iskrene čestitke za odlično delo in pomembne rezultate. Menite, da je ravno MAGE-L2 odgovoren, da otroci s Prader-Willi sindromom večinoma nimajo prezgodnje pubertete, čeprav jim manjka gena MKRN3, ki je na tej regiji, ki je monogenski vzrok za prezgodnjo puberteto in sicer popolno penetranco, če je mutacija podedovana od očeta. Hvala. Zelo zanimivo vprašanje. Moram priznati, da nisem vedela za to MKRN3 mutacijo. Ja, mislim, da je MAGE-L2 prav gotovo pomemben razlog za to. In ker smo ugotovili, da je MAGE-L2 ključen za izražanje oziroma izločanje številnih hormonov iz hipotalamusa, in v bistvu ravno zdaj se ukvarjamo s tem, da bomo dizajnirali dobre metode, da bi ugotovili, na kakšen način točno to počne, kako je ta regulacija te endogene cirkulacije proteinov ključna za izločanje hormonov iz hipotalamusa, kako to poteka v drugih
profesionalnih sekretornih celicah, kot je to pankreas, kjer MHL2 ni izražen, in ali lahko nekako, kot sem rekla, obidemo to kot terapija. Tako da to je eden izmed projektov, katere bomo ravno zdaj začenjamo v laboratoriju, in se zelo veselim, ker se bosta mi pridružila dva raziskovalca iz Slovenije, dr. Barbara Breznik in dr. Miloš Vitori. Barbara kot Fulbright štipendistka, tako da njihova ekspertiza nam bo prav gotovo pomagala, da bomo te projekte spravili na novo raven. In v bistvu ti projekti so res tako blizu pacientom in so mi zelo blizu k srcu, ravno zaradi tega, ker nekako si želiš, da bi pomagal nekomu k boljšemu življenju. Tako da, zdaj pa še drugo vprašanje. Zdravo, imam vprašanje glede primerov na konjih. Oh, I like that. Ali je možno, da je večji odstotek hujšega poteka po operaciji zaradi stresa, ki ga povzroči operacija živali? V smislu, ko proteine zaznajo manjše izražanje proteinov, da povečajo izražanje, da deluje po povratni zanki. Ja, lahko bi bilo zelo zanimivo vprašanje in v bistvu se povezujemo z veterinarji in se bomo povezali tudi s kakšnimi slovenskimi veterinarji, kot je dr. Vengušt. In bomo poskušali nasloviti to vprašanje. Zelo bi bilo super pogledati, kako je to v normalnih tumorjih in pa tumorjih po resekciji. Res pa je, da se je tega malo težje lotiti, ker seveda moramo vedno misliti na pacienta, In pri konjih je tako, da se veterinarji zelo težko odločajo za operacijo, torej ali pa tudi za biopsije. Tako da je težko do teh materialov včasih. Bomo mogli razmisliti, kako lahko te materiale dobimo, da ne pospešimo bolezni. Ampak zelo zanimivo vprašanje in tudi v bistvu po eni strani ključno za izboljšanje terapije kontrole melanomov pri konjih. Je mogoče še kakšno vprašanje? Zdaj, če ni več vprašanj, bi se jaz, dr. Fontacar, prav lepo zahvalila v imenu Univerze v Ljubljani za zelo zanimivo predstavitev in tudi čestitke za uspešno delo, ki verjamem, da bodo v pomoč pri izboljšanju življenja bolnikov. Hvala tudi vsem vam, da ste bili danes z nami. Zdaj, vsi, ki ste se preko spleta prijavili na današnjo predstavitev, bomo tekom tega tedna poslali kratko anketo in pa tudi posnetek današnje predstavitve. In posnetek bo prav tako dostopen na naši spletni strani Svetovne mreže Univerze v Ljubljani. Bi vas pa tudi želela povabiti, da tudi v prihodnje spremljate predstavitve dosežkov članov in članic Svetovne mreže Univerze v Ljubljani. Novo vodstvo SMUL, ki mu predseduje dr. Klementina Fontacar, ima že določene nove ideje in predloge, da bi vključili še njihove raziskovalce, predstavnike v njihovih skupinah, tako da bomo še nadgradili te predstavitve. Prav tako pa vas tudi prosim oziroma vabim, da nam posredujete vaše predloge, če imate kakršnekoli ideje, predloge za sodelovanje s člani in SMUL, da bi jih lahko vključili tudi v sam program dela in bi tudi poskušali za določene aktivnosti, ki bi potekale pod okriljem Univerze v Ljubljani, zagotoviti določeno financiranje. Tako da hvala še enkrat vsem in upam, da se vidimo na naslednjih predstavitvah. Nasvidenje. Hvala lepa. Ja. Marko, živijo. Hvala. Živijo. Hvala, adijo.